kardiologi in vodstvo zbližali stališča. Zaradi dežja slabša kakovost pšenice. Mariborčani proti prvaku Bosne in Hercegovine neodločeno. Dobar dan. Mariborski kardiologi in vodstvo bolnišnice tudi po današnjem sestanku niso dosegli dogovora, zato stavke 21. julija niso odpovedali. Najbolj se zatika pri najpomembnejši stavkovni zahtevi, to je plačilo za nujni poseg v času stalne pripravljenosti na delo. Vodstvo jim ponuja rešitev in sicer petino višjo plačo, kardiologi pa vztrajajo pri podjemnih pogodbah. Točno ob 10:00 je stavkovni odbor odšel na sestanek, na katerem bi se moral izreči o ponudbi, ki jo je vodstvo dalo v ponedeljek sicer ustno, danes pa še v pisni obliki, a se je znova zataknilo pri plačilu nujnih posegov v času pripravljenosti na delo. Naša ponudba je podjemna pogodba. Več ponud smo pravzaprav dali, nobena ni bila sprejeta. Prvo je, da je zahteva po podjemni pogodbi, za katero ves čas vemo, da je nezakonita, je ne moramo izplačati in ne bomo dobili soglasja. In na to jih ves čas opozarjamo in da je to nesmiselno ustrajati na tem. Tudi po drugačnem beleženju delovnega časa ni možno. Zato vodstvo ustraja pri 20% višjem plačilu za povečan obseg dela za celotno ekipo, ne samo za zdravnike. Hkrati pa je Čepič s prstom pokazal še na ministrstvo za zdravje, ki upravlja nadzore samo v Mariboru. Druge pa naj bi dopuščali načine plačila za nujne posege, ki so za kirurge ugodnejši. Resnično ni dopustno, da bi seveda interventni kardiologi ali pa katerikoli drugi interventni zdravniki v kliničnem centru v Mariboru bili plačani po drugačnih merilih, po drugačnih stvarih, kot so nekod drugod, ki delajo mogoče nezakonito ali pa nepravilno. Bodo pa očitno pod težo pritiskov zdaj v Mariboru našli denar za prepotrebno novo opremo. Torej nove operacijske dvorane z novim angiografskim aparatom in obnova ali nakup novega aparata na mesto tega, ki je praktično neuporaben. Sicer pa se bodo pogajanja nadaljevala jutri, ko je sklicana še izredna seja Sveta zavoda UKC Maribor, na katero naj bi povabili tudi kardiologe. Delavci Rivalne v Vuzenicah, ki so bili pred dvema desetletjema oškodovani zaradi premalo izplačanih plač, so si na sodišču po 13 letih izbojevali 1,5 milijona evrov nadomestil. A je veselje pokvarila odločba Vrhovnega sodišča, ki je sodbo razveljavilo in zahtevalo vračilo denarja. 360 ljudi, večina že v pokoju, denar le s težavo vrača. Zato so se po pomoč obrnili tudi na Ustavno sodišče. Delavci smo bili izigrani, pripoveduje Janko Osrajni, ki mora vrniti 4700 evrov. Ne bom plačal prvič iz principa, ker smo ta denar nam pripada. 40 let se je potil v teh prostorih skupaj s 360 delavci, ki so na robu obupa. Ko sem vračal denar na banki Muta, so ljudje johali, so si rihtali, spraševali, kako naj vrne ta denar. Bojijo se zamudnih obresti iz vršb. Od njih terjajo še po 1000 evrov za sodne stroške. Poziv za vračilo so dobili celo tistim, ki denarja še sploh niso dobili nakazanega. Celo dvakrat sem dobil pravzaprav priporočeno pismo, da naj vrnem denar, ki ga praktično sploh nisem sprejel. Kako si lahko privoščijo takšne napake od odvetnika družbe za svetovanje in upravljanje, ki od delavcev zahteva denar, nismo uspeli izvedeti, saj je telefon zvonil v prazno. Iz družbe pa so nam le sporočili, da obžalujejo nastalo situacijo in da zgolj sledijo pravnim postopkom. Delavci, razočarani nad pravno državo, še vedno upajo na zmago. Bomo šli do konca, bomo šli mednarodno sodišče, če bo potrebno, ali pa še dlje, da enkrat dokažemo te pravni deželi ali državi, kak delajo z delovskim razredom. Zaenkrat pa jim ne preostane drugega, kot da čakajo na odločitev Ustavnega sodišča. Zelo trdovratna in alergena ambrozija, ki povzroča veliko škode v kmetijstvu, se čedalje bolj širi. Ministrstvo za kmetijstvo in okolje zato lastnike kmetijskih in nekmetijskih zemljišč poziva, naj nemudoma začnejo zatirati to invazivno tujerodno rastlino. Kazen ob neupoštevanju tega poziva znaša 500 evrov za fizične in 1500 evrov za pravne osebe. In v primeru, da najdemo posamezne rastline na robu parcela, mi jo lahko potem enostavno izločimo tistih par rastlin, damo, nadenemo se rokovice, zadeve izpulimo,
ali pa zelo nizko pokosimo in na ta način se lahko rešimo. Ko pa enkrat odvrže seme, takrat pa dejansko z naslednjih 20 let moramo jo iz leta v leto uničevati. V Pomurju po več kot tedno dni dežja nadaljujejo žetev. Do zdaj je požeta manj kot polovica posevkov pšenice. Ta bo letos precej slabše kakovosti kot lanska, za katero velja, da je bila ena najboljših letin v zadnjih desetletjih. Vrhunec žetve bo prihodnjih dneh, zlasti konec tedna. V največjem tržnem pridelovalcu slovenske pšenice, kmetijskem gospodarstvu Lendava, pričakujejo povprečno letino. Precej bo slabša letina kot lansko leto. Tako količinsko pri nas tudi, pa glede kvalitete pa da ne govorim. Lansko leto v celi žetvi ni bilo kapljice dežja. V optimalnem času bi mi poželi pšenico v 10-11 dneh, zdaj se bo pa verjetno zavleklo na kakšnih 20 dni. Gre za skoraj 1300 hektarjev pšenice, do zdaj so poželi polovico pridelka. V KG Lendava poleg tega gojijo še oljno ogrščico in koruzo, skupaj obdelujejo dobrih 2400 hektarjev polj. Zrne sušijo v lastni sušilnici in skladiščijo na domačem dvorišču. To jim omogoča, da pridelka ne prodajo v času žetve. Če resnico povem, sem imel dober občutek, lanskega pa tisti ceni nisem stržil in tokrat lažje bom letos še nekje dal na trg z dobrim lastnim. Večina srednjih in malih pridelovalcev žit skladišč nima, zato so vsakoletna pogajanja za ceno med žetvijo zelo vroča. To, kar se je letos zgodilo, se je že slutilo lansko leto po žetve, kajte največji trgovci oziroma največji kupci so nam jasno dali vedeti, da nimajo pretiranega interesa do slovenske pšenice. Niti nimajo pretiranega interesa do žitne verige. Ta je bila ustanovljena pred 4 leti, da bi kmetje skupaj z mlinarji in trgovci oblikovali enotno ceno domačega pridelka. Te letos ni. Mlinarji ponujajo od 140 do 185 evrov za tono pšenice, odvisno od kakovosti. To je manj od pridelovalne cene, ki jo je izračunal Kmetijski inštitut Slovenije in za pšenico najvišje kakovosti znaša dobrih 200 evrov za tono. Tudi lansko leto smo videli, da lokalni trgi ne obvladujejo več. Ne, to vsi, bi rekel, vsi veliki kupci, mlini se ozirajo na borzne cene. Žalostno je v glavnem to, da cepšenica, ki je v Sloveniji približno več kot 30%, ima ponekod ceno samo 140 evrov, manj kot je pa bil ječmen ob prevzemu letošnje letine. To bo gotovo negativno vplivalo na prihodnjo setev. Že zdaj pa nam za lastno porabo manjka več kot 50 tisoč ton pšenice. Zaradi precej deževnega poletja pa je v gozdovih veliko gob in tistih, ki te gozdne sadeže z užitkom pobirajo. Stroka pa svari, da je treba gobe dobro poznati, da se ne zastrupimo. Zato se je pred odhodom v gozd pametno dobro poučiti o gobah ali pa se po nasvetu obrniti na bližnje gobarsko društvo. Čeprav se sezona gob še ni prav začela, je bera dobra, pojasni gobar Slavko Šerot. Zaradi obilice dežja so nekatere vrste lučo gledale prej, a opozarja, pred odhodom v gozd se je treba o gobah dobro poučiti. Najbolje treba biti pozor ne na to, kakšna goba zgleda od izgornje strani, iz klobuka, ampak od spodnje strani. In sicer je največ smrtno stropenih gob v Sloveniji takih, ki imajo lističe, tako kot je ta, v rokah držim zeleno mušnico, ki je smrtno stropena in povzroča, v Sloveniji je povzročila že kar nekaj smrtnih žrtev. Poleg mušnic so nevarne še razcepljenke, livke, rdeče listke, kolobarnice in koprenke. Od 3000 gob je 30 smrtno nevarnih, neizurjeno oko jih zlahka zamenja z užitnimi. Te gobe je treba zelo, zelo dobro ločiti med drugimi vrstami, ki so pa užitne, recimo med golobicami, ki so morda slične po barvi klobuka. Tudi lahko vidimo, da imajo golobice lističe, vendar nimajo obročka in nimajo tudi lupine v dnišču, tako kot je to značilno za mušnice. Med uživalci so najbolj priljubljeni gobani in lisičke. Da bo neizkušenim gobarjem lažje, so v društvu razvili tudi mobilno aplikacijo. Gobo lahko prepoznate z opisom klobuka, beta, trosov in velikosti. V tej mobilni aplikaciji, ki je brezplačna, lahko spoznate 300 vrst gob iz naše spletne strani.
Sicer so gobe tudi zdrave, varujejo imunski sistem in dvigujejo odpornost. In še opozorilo, na dan lahko naberete največ 2 kg, 41 vrst gob pa je zavarovanih in pod nobenim pogojem ne smejo končati v vaši košarici. Preiskovalci Nacionalnega preiskovalnega urada so spet na terenu. Izvajajo 8 hišnih preiskav zaradi sumov kaznivih dejanj oškodovanja upnikov. Neuradno so pod drobnogledom domnevne nepravilnosti v družbi Liko Vrhnika, ki jo lastniško obvladuje Igor Lah, eden izmed najbogatejših Slovencev. Poglejmo pa še drugo domače dogajanje. V predsedniški palači sta se na delovnem sestanku srečala predsednik države Borut Pahor in zmagovalec nedeljskih predčasnih volitev Miro Cerar. Ustanovna seja novega državnega zbora bo predvidoma 1. Avgusta. Do takrat bodo že vidni obrisi nove koalicije najverjetnejšega mandatarja Cerarja. Pahor je sicer Cerarju za prepričljivo zmago čestital že v nedeljo po telefonu, ko sta se tudi dogovorila za današnji pogovor. Po podatkih statističnega urada se je stopnja registrirane brezposelnosti v Sloveniji znižala. Maja je bilo registriranih slabih 120 tisoč brezposelnih, kar je 3,2% manj kot aprila. Junija se je položaj še izboljšal, uradno je bilo brez dela dobrih 117 tisoč ljudi, kar je 1,9% manj kot maja. Junijski rezultat je najboljši po lanskem septembru, ko je bilo brezposelnih nekaj več kot 114 tisoč 600 oseb. Skladno s temi podatki je pričakovati nadaljnje zniževanje stopnje brezposelnosti. Vlada je za danes sklicala pogovore s sindikati javnega sektorja o ukrepih za obvladovanje plačne mase za prihodnje leto. Podrobnosti niso znane, v sindikatih pa predvidevajo, da bo vlada prišla z novim približevalnim predlogom. Po zadnjem predlogu bi podaljšali skoraj vse veljavne varčevalne ukrepe, zniževanje števila zaposlenih v javnem sektorju na letni ravni pa dvignili na 1,5%. Podpis takšnega dogovora je bil predviden že prejšnji teden, a je bil 1% zniževanja števila delavcev po besedah vodje Konfederacije sindikatov javnega sektorja Branimirja Štruklja eden od ključnih razlogov, da več sindikatov tega ni podpisalo. Zato sindikati tu vidijo možnost za nove vladne predloge, vnaprej v pisni obliki pa niso dobili nobenega. Trg z lesom v Sloveniji je zasičen. Popolnoma se je ustavila prodaja borovega lesa, zmanjšal se je tudi promet z drugimi drevesnimi vrstami, opozarjajo v Kmetijsko-gozdarski zbornici. Najbolj problematičen je padec cen manj kakovostnega lesa, predvsem iglavcev, ki ga je največ in se je pocenil že za več kot petino. Kakovosten les prodajajo večinoma v Avstrijo in Italijo, slabši ostaja v skladiščih. Prihodnost lesne industrije skuša sicer zagotoviti tudi odhajajoči minister za kmetijstvo in okolje Dejan Židan. Trenutno je na Bavarskem, kjer išče podjetja za pomoč pri sanaciji žledoloma v gozdovih ter trge in investitorje za lesno industrijo. Po februarskem žledolomu je po zadnjih podatkih iz gozdov odstranjenih 35% poškodovanih iglavcev in 25% vse poškodovane lesne mase. Poškodovano drevje pomeni zelo ugodno okolje za razvoj in razmnoževanje podlubnikov, katerih prenamnožitev gozdari pričakujejo letos in prihodnje leto. Doslej pa zaradi mokrega vremena podlubnikov ni veliko. V Rušah se veselijo dodatnega, sicer rabljenega, a dobro ohranjenega gasilskega avtomobila. Tamkajšnjemu prostovoljskemu gasilskemu društvu so ga včeraj popoldne predali predstavniki nemškega prostovoljnega društva iz mesta Šutertal. Zgodba o donaciji gasilskega vozila se je začela lani, ko je slovenska nogometna reprezentanca županov in podžupanov gostovala v Nemčiji. Med obiskom se je rodilo prijateljstvo med takratnim podžupanom občine Ruše in županom občine Šutertal. Takrat je beseda dala besedo in ponudili so nam ta avto. Jaz sem ga ponudil našim gasilcem, ki so ga z veseljem sprejeli. Predaja vozila bi morala biti že lani jeseni, a so jo preprečile hude povodnje v Nemčiji. Vozilo so namreč nujno potrebovali pri odpravi posledic poplav. Car is was built in 1980, so it's a little bit older, but there is just 23,000 kilometers, that's not much, and we drove 1,000 kilometers from Šutertal to here with no problem, so the car is okay. Vozilo ni najbolj nujno potrebno, vendarle vsako darilo je dobrodošlo. Naši gasilci so letos dobili novo vozilo, ampak to je specialno rodno vozilo in zelo prav jim bo prišlo pri njihovih intervencijah. Sigurno pač za kakšne poplave, pa tudi v žledolomu, kot je bil letos, se je skazalo, da bi nekaj takšnega tudi potrebovali.
O predaji avtomobila je bila podpisana tudi listina o prijateljstvu med društvoma, ki temelji na medsebojni pomoči in izmenjavi izkušenj. We are building a new firehouse in Schuttertal and we want to invite them and hope they will come and visit us and I think then we have the possibility to do cooperation more than just give this car to Ruža. Druženje, poznanstva in dobri odnosi, pa čeprav skovani na nogometnem igrišču, kjer tudi med župani zmagujejo Nemci, lahko koristijo vsem. Dijaki dijaške sekcije kluba študentov Ruž, Selnice in Lovrenca so se naveličani dolgočasjene med počitnicami odločili, da naredijo nekaj koristnega. V skupni delovni akciji z naslovom Porihtajmo Selnico so polepšali okolico osnovne šole. Zbrali so se na dvorišču pred osnovno šolo, popreli za čopiče, barve ter začeli z delom. Samo malo temeljno barvo, pol pa malo pravo barvo gledali, pa smeš počakali, da se posuši. Ja, različna barva bomo, pa malo bolj živo, mladostno. Danes so pobarvali klopi, koše in stebre za odbojkarsko mrežo. Dokazali so, da zmorejo. Delo je lahko zabavno in koristno obenem. Pa da naredamo nekaj dobro za mladino, za Selnico, pa za nas, konc koncev pa se tudi mi tu zbiramo non stop. No, ne nameravajo še končati, za jesen kujejo že nove načrte. Ko bo nekako vreme lepše in tudi malo bolj primerno za sajenje dreves, bomo nasadili drevesa in zanimivo tudi nekako robidovje ob ograji, tako da bo vse skupaj malo bolj zeleno, pa tudi sadeži bodo na voljo za vse, ki bodo to igrišče uporabljali. Na delovno akcijo so povabili tudi mestne svetnike, a se vabilo vsaj v dopoldanskem času ni odzval nihče. Svetniki dobijo vsa vabila, se pa redko deležujo. Zdaj, zakaj je tako, ne vem, težko rečem, ampak vsak po svoji vesti se odloči in na lokalni ravni se to zelo vidi. Ne? In rečemo, to je pač vložek v prihodnost mogoče slab, ne? Za njih. Skupna vrednost projekta je zgolj okoli 2000 evrov. Tretjino denarja je mladim uspelo pridobiti od ameriškega sklada. Preostalo pa je zagotovila občina in okoliška podjetja. 12. avgust je rok, do katerega se lahko študentje novinci prijavijo za bivanje v študentskih domovih v Mariboru. V novem študijskem letu je na voljo skoraj 2900 ležišč v 5 naseljih. Pri obravnavi prošen za sprejem upoštevajo materialni položaj študenta, uspeh pri študiju in oddaljenost njegovega doma od fakultete, upoštevajo se tudi težke socialne ali zdravstvene razmere prosilca. Za postelje v študentskih sobah je treba odšteti od 64 do 160 evrov na mesec. Ob letošnji 10. izdaji je Grossmanov festival fantastičnega filma in vina dobil tudi novo vizualno podobo. Filmi, ki so žanrsko trileri, grozljivke, fantastični filmi pa tudi glasbeni dokumentarci, se potegujejo za 7 nagrad. Glavna se imenuje Hudi maček za celovečerni film. Osrednji gost festivala v Ljutomeru je srbski režiser in scenarist Đorđe Kadijević, avtor prve jugoslovanske grozljivke Vešča. Poglejmo utrip uvodnega dne. Festival se imenuje po pionirju slovenske 7. umetnosti doktorju Karolu Grossmanu, čigar 150-letnico rojstva letos obhajamo. Ob tej priložnosti je nastal film Napori pri ohranitvi Grossmanovih prvih filmskih zapisov. S to kamero je bilo izjemno težko ravnati, ker je bil ročni zagon in funkcionirala je tudi kot projektor. In to ni bila enostavna stvar, tudi kako bi rekel, vložitev filma. Možakar je bil očitno zelo spreten, imel pa je izkušnje s fotografijo. Zgodnje večerno dogajanje se je sicer začelo z odprtjem 2 razstav, stripov in skulptur. Ljudima je strano fetišizem. Ja mislim, da je to najšokantnije. To je mi strano, to je ili je tabu tema. Ali ja sam umešao ovdje fetišizem u moje skulpture i to im daje nešto posebno. Sinočni prvi tekmovalni celovečerec je delo španskega režiserja. Tematizira pa egzorcizem oziroma izganjanje hudiča. I remember when I was young a long time ago with the Exorcist or other films like that I think that inspired really to me for do this my first feature film. I've just seen one of the films here. I'm still shaking. It's so scary. I'm very frightened. I'm,
I think I'm the wrong person to be the member of this jury because I get upset. I'm frightened. 33 kratkometražnih filmov, 60 dokumentarnih filmov, ki prihajajo iz celo 23 držav. Bi pa omenil pri tej prevetritvi, da smo končno dodali tudi program za otroke. Ne. Festival obljublja bogat program, tudi nekaj rujne kapljice. Sklepno dejanje bo sobotna četvorka pošasti oziroma zombijev. Slovenska moška odbojkarska reprezentanca si bo nocoj poskušala zagotoviti igranje v finalu Evropske lige. V Mariboru se bodo na povratni polfinalni tekmi pomerili z Grčijo. Srečanje boste lahko od 19:45 spremljali na drugem sporedu televizije Slovenija. Prvo tekmo so Slovenci dobili s 3-2, za preboj tudi tokrat potrebujejo zmago ali pa poraz 2-3 in dobljeni zlati niz. Na prvi tekmi naši odbojkari niso pokazali najboljše predstave, a so vseeno zmagali, tako da lahko optimistično pričakujejo tudi dvoboj v Mariboru. Če bodo servirali vsaj tako kot v Solunu in če v napadu ne bodo delali napak, ne bi smeli imeti večjih težav, čeprav nihče v slovenskem taboru ne meni, da se bodo do zmage sprehodili. Nogometaši Maribora so sinoči v prvi tekmi drugega kola kvalifikacij Lige prvakov na gostovanju pri Zrinskem remizirali. Na srečanju, na katerem so bili gledalci prikrajšani za zadetke, slovenski državni prvaki niso navdušili. Rezultat definitivno ni najboljši. Ne? Bo se treba doma krepko potruditi Zrinskega premagati, več bo treba narediti v napadu, pa bolj pogumno odigrati. Ja, so še na začetku, niso še oigrani, lahko bi imeli kakšne tekme tu prej v Mariboru, da bi vse tiste pripravljalne so imeli, samo one, ko je državno prvenstvo, ne, tam že malo bolj vidiš. Pa bo vse, bojo se pobrali, pa bo šlo naprej. Malo je smešno iz svetovnega prvenstva k Mariboru tako počasno igram, ampak vrede, no. Mislim tak, no. Kaj napoveduješ? Jaz tako ne spremljam fejsfuzbala, ampak... Včeraj sem gledala, pa nismo nekaj prej zadovoljno. No. Veste, kakšen je bil rezultat? Od Maribora, mislite, vidite, da ne vem. Nič proti prvaku Bosne? A, tak je bilo, ne. Ne vem, zato ker nisem spremljal. Ne. Mislim, da je to dober rezultat. To pomeni, če je 0-0, je boljše, kot da je bi izgubil. Pred vremenom smo pripravili še nekaj tujih novic. Poglejmo. Nizozemska je soodgovorna za smrt Bošnjakov ob genocidu v Srebrenici julija 1995, je odločilo nizozemsko sodišče. Nizozemskim vojakom namreč poboja ni uspelo preprečiti in žrtev niso zaščitili. Srebrenico so Združeni narodi leta 1993 razglasili za varovano območje, nadzorovale so ga nizozemske modre čelade. V mestu se je tako zateklo skoraj 30.000 Bošnjakov iz vse države. Kljub temu so poleti 1995 sile bosanskih Srbov tam začele ofenzivo. Civilno tožbo proti nizozemski državi so vložili sorodniki žrtev genocida. Skupina držav BRICS, to so Brazilija, Rusija, Indija, Kitajska in Južna Afriška republika, je sinoči na vrhu v Braziliji ustanovila razvojno banko s sedežem v Šanghaju. Banka bo imela 50 milijard dolarjev osnovnega kapitala, ustanovili pa so tudi 100 milijardni rezervni sklad. Nova banka bo delovala kot protivtež ustanovam, kot sta Mednarodni denarni sklad in Svetovna banka. Dosedanji sirski predsednik Bašar al-Asad je ponovno prisegel kot predsednik Sirije. Predstavil je tudi načrte za novi 7-letni mandat. Asad je bil vnovič izvoljen v začetku junija, volitve pa so sredi 3 leta trajajoče državljanske vojne potekale le na območjih, ki jih nadzoruje režim. Opozicija in tujina sta jih označili za farso. Potem, ko je tajfun včeraj pustošil po filipinski prestolnici Manili, je za posledicami umrlo najmanj 10 ljudi. Evakuirati pa so jih morali okoli 370 tisoč. Na Filipinih si še zmeraj niso opomogli od posledic ciklona Haiyan, ki je novembra lani zahteval več kot 6 tisoč žrtev. Starodavno majevsko mesto Calakmul z okoliškimi gozdovi je bilo kot prvo na svetu upisano v nov seznam UNESCO-ve mešane naravne in kulturne dediščine. Majevsko mesto, v katerem je nekoč prebivalo okoli 50 tisoč ljudi, je največji razcvet doživelo med 3. in 9. stoletjem. Arheologi ob tem že opozarjajo, da bi morebitne množice turistov lahko škodovale znamenitostim in zlasti neokrnjeni naravi.
Še vreme, precej jasno bo, čez dan bo nekaj več oblačnosti, popoldne pa lahko še nastane kakšna nevihta. Temperature bodo od 11 do 17, ob morju okoli 20, popoldne 25 do 30, na obali do 32 stopinj Celzija. V petek bo po večini sončno, možnost popoldanskih neviht bo majhna. V soboto bo precej jasno in vroče. Oddaja je za danes končana, jutri pa bo z vami poleg drugih sodelavcev voditeljica Jasmina Gregorec. Nasvidenje.